Spekli bomo kruhove hlebčke s semeni in jih poljubno obložili. Potrebujemo 400 g moke, eno vrečko suhega kvasa, eno žličko sladkorja, eno žličko soli, 3 dl mlačne vode, 2 žlici olja in semena za posip. V posodo stresemo moko, dodamo suhi kvas, sladkor in sol. Sestavine dobro premešamo. Nato dodamo še mlačno vodo in olje. Sestavine najprej zmešamo z žlico, nato pa z roko dobro pregnetemo, da nastane testo. Iz testa oblikujemo 4 hlebčke v velikosti dlani. Pokrijemo jih s folijo in pustimo na toplem približno 1 uro, da testo vzhaja. Preden damo hlebčke v pečico, jih premažemo z vodo in vrh njih potresemo semena. Pečemo pri 200 stopinjah Celzija približno 30 minut. Na koncu kruhove hlebčke le še poljubno obložimo.